Hvala lepa. Zdaj pa k besedi vabim Martina Jezerška z Jezerše gostinstvo, ki bo predstavil izkušnjo z letošnjih olimpijskih iger, ki so bile podprte v okviru evropskih programov mobilnosti. Dobrodošel. Lep pozdrav. Iskrena hvala za vabilo na ta dogodek. En del vsebine sem pred mano že poslušal in zagotovo vsaj en del te moje predstavitve bom morda ponudil tudi kakšen odgovor na vprašanja, ki so se zastavljala na okrogli mizi. V prvi vrsti me veseli, da smo Jezerškovi sem povabljeni kot primer dobre prakse, to je zagotovo pozitivno in takih vabil smo vedno znova veseli. In skušal bom odgovoriti predvsem na neka vprašanja, zakaj res intenzivno sodelujemo z ne samo višjimi strokovnimi šolami, ampak tudi z srednjimi strokovnimi šolami. Skušal bom pokazati par primerov odličnega sodelovanja z šolami, z študenti in tudi to, kaj delamo, da lahko mladim ponudimo nekaj, kar jih privabi k nam. S ponosom lahko namreč povem, da smo v zadnjih letih kot podjetje precej rasli, da so se prihodki če govorim, v zadnjih 5 letih praktično podvojili, da letos, se bližamo 15 milijonom prihodkov in v resnici nimamo resne kadrovske stiske in te stvari dobro obvladujemo tudi z intenzivnim ali pa predvsem z intenzivnim sodelovanjem z šolami. Mogoče na kratko malo o podjetju. Smo družinsko podjetje in na trgu obstajamo že skoraj 45 let. Trenutno zaposlujemo nekje 150 rednih sodelavcev v Sloveniji in v Avstriji. Poleg tega pa, kar je za naš poslovni model ključno in o tem bom še kasneje govoril, zaposlujemo tudi okrog 250, mi temu rečemo rednih honorarcev. O tem malo več kasneje. Nekako naše poslovanje delimo na 2 dela, naše poslovne enote, katerih imamo 5, 4 v Sloveniji, 1 v Avstriji in pa na dejavnost cateringa, o kateri tudi malo kasneje. Mogoče še za občutek, naše poslovne enote se, kot vidite tukaj na tej fotografiji, v glavnem nahajajo v srednji Sloveniji, Gorenjskem in pa takoj čez mejo v Avstriji. In pa o poslovnih enotah ne bom govoril, ker za to predavanje to ni bistveno. Je pa pomemben del našega posla catering in na nek način je tudi ključen del dobrega sodelovanja z mladimi. Zato, da si predstavljate, kaj catering pomeni, sem pripravil tudi en video, ki ga bom kasneje pokomentiral, zdaj pa upam predvsem, da bo deloval. Da vidimo. Ne bo. Ne bo deloval, ampak se ne bom zaradi tega razburjal. Kar sem hotel s tem videom pokazati, je video, ki je primer enega dogodka. Pred kratkim, konec avgusta, smo v sklopu poslovilne tekme Gorana Dragića izvajali 2 dogodka, gala večerjo v dvorani Stožice za 500 gostov na zelo visokem nivoju in pa VIP hospitality na tem dogodku. In v bistvu v tem videu sem želel pokazati neko zanimivost, atraktivnost našega posla, dogodkov, katere delamo veliko se že govorilo o športu, veliko delamo dogodkov na mednarodnem področju. Naši sodelavci posledično veliko potujejo zaradi cateringa in tako naprej. In ko razmišljamo o tem, kaj je lahko dodana vrednost našega podjetja, predvsem za mlade, so vse te stvari, ki sem jih omenjal. Skratka, potovanja, srečevanje, obiskovanje zanimivih dogodkov, na katerih sem jaz kot na primer študent danes prisoten, jutri oziroma že danes se o tem govori po socialnih omrežjih, po različnih medijih in tako naprej. In dejstvo je, da to mlade privlači in to nam nekako pomaga
pri tem našem sodelovanju, ampak prepričan sem, da vsaka dejavnost, vsako podjetje lahko znotraj tega poišče nekaj kar je za mlade zanimivo. Zdaj, zakaj se tako intenzivno ukvarjamo z šolami, sodelovanjem s šolami in z mladimi? Za to razumevanje je pomembna v bistvu ta fotografija. Če zelo poenostavno rečem, je to pravzaprav naša kadrovska strategija, ki je za dolgoročni razvoj podjetja zares ključnega pomena. Vsi se zavedamo, da danes lahko kupimo opremo, inventar, investiramo v nove zgradbe in tako naprej. Pridobiti kader za to, da lahko izvajaš svojo dejavnost, je pa seveda nekaj, kar se ne da enostavno kupiti, ampak je potrebno na tem dolgoročno, strateško graditi in biti izredno inovativen in pameten na tem področju. In če govorim zdaj o tem lijaku talentov, je za nas tukaj kar nekaj pomembnih stvari. S tem se res veliko ukvarjamo. Recimo eden najpomembnejših KPI-jev, ključnih indikatorjev v našem podjetju je razmerje med našimi rednimi zaposlenimi, ki so tamle na sredini tega lijaka, in pa med občasnimi honorarnimi sodelavci. Ključ za to razmerje je pri nas 1:2,5. Se pravi, če imamo 100 zaposlenih, potrebujemo 250 rednih honorarcev, zato da lahko smo vitki v nizki sezoni, v visoki sezoni, ko je tukaj veliko dogodkov, podelamo ves ta posel in istočasno tudi s tem razmerjem lahko rastemo in se razvijamo. In seveda znotraj predvsem tega zgornjega dela lijaka lahko govorimo o več različnih tipih sodelovanja. Ni to samo študentsko delo, to so lahko tudi neki SP-ovci, ki delajo pri različnih delodajalcih, konec koncev tudi upokojenci, ki z nami sodelujejo in tako naprej, ampak zagotovo je pa sodelovanje z dijaki in študenti ključno, predvsem v tem zgornjem delu našega lijaka. Vsi te segmenti lijaka seveda imajo neke svoje strategije obvladovanja, taktike, načine, kako bom rekel, zadržati ljudi v lijaku, da ne grejo ven iz podjetja, kako skrbeti, da polzijo počasi navzdol po lijaku, pridobivajo skillse, pridobivajo kompetence, da lahko prehajajo iz enega segmenta v drugega in da na koncu pridemo tudi do najvišjih kadrov preko tega lijaka. In če govorim konkretno ekipo našega ožjega vodstva, recimo, da smo to štirje direktorji, oziroma jaz kot generalni direktor, pa 3 direktorji področji. 2 od teh, od nas, eden je moj brat, 2 druga sodelavca pa sta popoln primer tega našega kariernega razvoja oziroma drsenja po lijaku. 2 sodelavca, bivša študenta mariborske višje šole, še prej srednje mariborske šole, ki sta pri nam začela kot študenta na praksi, začela občasno z nami sodelovati preko študentskega dela in potem počasi napredovala do tega, da sta danes eden direktor področja poslovnih enot, drugi pa direktor skupnih operativnih služb. In prav tako na drugih področjih srednjega vodstva je zagotovo 80% sodelavcev, ki imajo vloge v tem middle managementu, takih, ki so z nami začeli sodelovati na zgornjem delu lijaka in počasi se urili in tako naprej. Za razlagati, zakaj vse to je pomembno, bi lahko trajalo kar nekaj časa, ampak ne nazadnje človek, ki vstopi nekje na sredi tega lijaka, ne pozna kulture podjetja, ne pozna zgodovine podjetja, ne pozna procesov in tako naprej in tako naprej. Zato je bistveno bolj enostavno za razvoj podjetja ves čas črpati potencialne kadre in odgovorne kadre iz tega lijaka. In če želimo
imeti dolgoročni razvoj podjetja, je pomembno, da res razumemo, da podjetje ni neka stavba, ampak je podjetje skupnost, community, in da ta community sestavljajo posamezniki, to so ljudje. In če želimo čez 10-20 let imeti vrhunsko podjetje, potrebujemo čez 10-20 let vrhunske posameznike. In danes jih moramo spraviti v zgornji del lijaka in danes moramo začeti prepoznavati potenciale v njih in danes moramo začeti vlagati v grajenje teh posameznikov. Skratka, ključno je, da ves čas strateško polnimo ta lijak. In podjetja se mi zdi, da ta lijak zelo dobro razumejo, ko govorimo o strankah, o kupcih, o prodajnem lijaku, in so sposobna uporabljati najsodobnejša orodja, od CRM sistemov do ne vem česa vsega, zato da do marketinških kampanj, PR kampanj, zato da polnijo lijak strank. Na drugi strani pa je logika povsem enaka na kadrovskem področju, vendar tega nekako ne uspejo. Tako da to se mi zdi, da je pomembno, da razumete, zakaj delamo to, kar bom predstavil v naslednjih nekih slajdih, kjer bom predvsem govoril o nekih, recimo temu, taktikah polnjenja našega lijaka. In organizator tega dogodka me je prosil, da govorim tudi o projektu z Jezerško slovensko hišo, se pravi Olimpijske igre 2024, ki je zares lep primer enega takega sodelovanja z višjimi šolami, športom, z mladimi in bom rekel primer neke take kampanje, ki nam polni naš lijak. Se pravi, bili smo izbrani kot ponudnik gostinskih storitev v slovenski hiši na Olimpijskih igrah. O tem ste prej je gospod Bobinac že malo govoril, tako da ne bom zgubljal preveč časa s tem, ampak namesto, da smo mi to priložnost videli zgolj kot priložnost za izvedbo posla in za zaslužek, smo prepoznali to tudi kot priložnost, da kot zanimiv projekt za mlade in kot zanimiv projekt, ki nam lahko polni naš lijak. In že pred nekaj leti na zimskih igrah v Pjongčangu smo se na manjšem nivoju lotili tega projekta, ampak organizirali smo razpis z Jezerški na Olimpijske igre, kateremu jaz pogosto rečem tudi kvalifikacije mladih gostincev na Olimpijske igre. Na ta način smo v bistvu ne samo pridobili kader, ampak predstavili naš poklic tudi enega od redkih, ki lahko posameznika, ki morda v športu mu ni uspelo ustvariti take kariere, lahko na nekem drugem področju je del dogodka, kot so Olimpijske igre in lahko dobi to izkušnjo. Skratka, organizirali smo razpis, kjer smo zbirali prijave med srednješolci in višješolskimi študenti. Zato, da so prišli v nek ožji izbor, smo zbrali med vsemi prijavami 30 kandidatov, kateri so mogli pri nas opraviti najmanj 60 ur plačanega honorarnega dela. Skozi to honorarno delo smo te mlade spremljali, jih ocenjevali in na podlagi teh ocen naših vodij zbrali 12 finalistov, ki so se uvrstili v nek ta finalni izbor. Potem pa je enostavno strokovna komisija po nekih razgovorih izbrala 4 kandidate, ki so se odpravili z nami na Olimpijske igre in doživeli neko življenjsko izkušnjo, ki jo ne bodo nikoli pozabili in tako naprej. Se pravi, nekim mladim smo omogočili res življenjsko izkušnjo, istočasno smo pa, mislim, da dobili 50 kontaktov mladih, ki imajo nek interes, ki imajo neko željo, ki imajo neko motivacijo v tem poklicu in teh 50 kontaktov je za nas dodana vrednost. Seveda smo postavili neka merila za uvrstitev, ki so mogla biti seveda strokovna, osebna, kot tudi na nivoju osebne urejenosti, znanja tujih jezikov in tako naprej. Seveda smo mogli skozi to našo kampanjo za različne deležnike komunicirati na različne načine.
prepričati te mlade, da se prijavijo, razumeti te mlade, da kaj je za njih nek prag, recimo temu efforta, ki so ga še pripravljeni vložiti za neko tako stvar, kaj pa je tisto že preveč. Skratka, vzpostaviti neke pogoje prijave in pa na koncu koncev jim ponuditi dober paket, da ta effort ni previsok, se pravi, urediti za njih bivanje, potovanje, mentorstvo, tudi neko žepnino smo jim ponudili, zato da bom rekel, niso imeli nekih finančnih skrbi, ko bodo prišli v Pariz. In pa seveda stvari, kot je druženje z športniki, spoznavanje teh oseb in tako naprej. Na drugi strani pa seveda smo mogli doseči tudi neke zaveze, podpisati neko pogodbo, da so ti kandidati bili resni, da so spoštovali nek dogovor in da so vedeli, da ne grejo tja se samo družiti in samo potovati, ampak da grejo tja na delo in da od njih pričakujemo angažiranost in sodelovanje na tem dogodku. In ta primer se mi zdi ena odlična stvar, ki je, kot rečeno, nam napolnila lijak, mladim dala priložnost, je hkrati odlična promocija za naš gostinski poklic. Potem je pa to poleg vsega še nek res zanimiva PR-ovska vsebina, se pravi, nam doda tudi neko dodano vrednost na tej marketinški prodajni strani podjetja in odličen primer sodelovanja med različnimi deležniki. Zbral sem še en primer, ki je res nedaven, iz prejšnjega tedna in prav tako odličen primer polnjenja lijaka, promocije poklica in sodelovanja s šolami. V preteklem tednu smo organizirali dan odprtih vrat oziroma 2 dneva odprtih vrat pri nas v Medvodah, kjer smo želeli ne samo napolniti lijak, ampak spet spremeniti oziroma izboljšati ugled našemu poklicu, prepričati v prvi vrsti nas, se pravi delavce v gostinstvu ali pa bodoče delavce v gostinstvu, da imamo poklic, ki je ne samo zanimiv, ne samo lep, ampak hkrati ponuja posameznikom, ki se odločijo za ta poklic, tudi karierno rast, osebni razvoj in tako naprej. Naš cilj je bil, da pripeljemo 200 dijakov in študentov na ta dan odprtih vrat preko srednjih in pa višjih šol in da jih navdušimo, da ko bodo odhajali domov, ne samo, da bodo želeli delati pri nas, bojo ponosni na to, da delajo v tem poklicu in bojo nekako videli oziroma postali tudi bolj ambiciozni za svoj osebni razvoj. V sodelovanju smo povabili različne deležnike, oziroma še prej se mi zdi, da omenim to, da pri tem projektu ali pa pri vseh drugih projektih je izredno pomembno, kako da razumeš deležnike na drugi strani. Se pravi, tukaj smo imeli na eni strani deležnika višje šole, ki so mogle organizirati ekskurzijo, izlet za svoje dijake in študente in smo mogli razumeti, kakšen je njihov interes, kakšne so njihove potrebe. Poklical sem direktorico mariborske šole Mojco in jo vprašal za mnenje in ona mi je direktno povedala, če zrihtate če krijete stroške avtobusov, bomo vsi srečni in bomo vsi prišli. In na podlagi tega inputa smo prepričali še druge deležnike, najprej smo želeli biti sami, da pristopijo k projektu, da vsak prispeva nekaj sredstev in pokrijemo stroške avtobusov za vse te šole. In uspeli smo privabiti Turizem Ljubljana, ki je v sklopu dogodka November Gourmet želi promovirati tudi gostinske poklice. Uspeli smo privabiti kolesarsko ekipo Bahrain Victorious, ki je na dogodku razstavila njihov kitchen truck oziroma mobilno kuhinjo in hkrati jedilnico za njihove kolesarje
in mladim smo odprli vrata v to mobilno kuhinjo. Tam je bil njihov nutricionist, njihov kuhar, njihov šofer kamiona oziroma tehnik. In z veseljem so tudi oni prestopili, ker tudi oni potrebujejo kadre, ki bojo naslednjo sezono in čez 2 sezone potovali na te največje dirke, in istočasno so en tak trigger, ki mlade zelo privlače. Razmišljali smo, kaj še mladim je zanimivo, kaj je za njih seksi, kaj moramo jim ponuditi, da bomo dosegali objave na TikToku, da bomo dosegali objave na Instagramu. Med mladimi so zelo aktualni japonski noži in smo povabili k sodelovanju Osterrop, ki je naredil tam demonstracijo brušenja nožev, predstavitev japonskih nožev, in pa povabili smo zraven k sodelovanju vinsko hišo Koželj, ki je razstavila tam njihova vina, med katerimi je bilo vino Petrus 2006, katerega prodajna vrednost je 5500 evrov, in seveda so mladi bili nad tem navdušeni. Se pravi, vsi deležniki, vsi partnerji tega dogodka so bili zraven po nekem razmisliku, po nekem v mislih smo ves čas imeli nekaj, kaj bo tem mladim zanimivo. Skratka, kakšen je bil odziv? Namesto enega dneva odprtih vrat smo mogli narediti 2 dneva odprtih vrat. Odzvalo se je vseh 9 vabljenih srednjih in višjih gostinskih šol. Mogli smo omejiti število dijakov in študentov na en avtobus, nekatere šole so hotele pripeljati po 120 dijakov, in mogli smo res narediti dober logističen načrt, da smo vsako 1,5 ure lahko sprejeli novo šolo in jih po nekih manjših skupinah peljali skozi različne dele hiše in jih z vsemi temi točkami navdušili. In veliko veselje je bilo jih sprejeti na začetku, te mlade, ki ne kažejo nekega interesa, ki so, bom rekel, imaš občutek, da jim je težko biti tam, in pa na koncu videti navdušene obraze, ki so sami prišli do nas. In spomnim se ene dijakinje iz Izole, ki je rekla, jaz bom prišla k vam na prakso, jaz lahko se vozim z avtobusom, mama me bo vozila, če je treba, vas motijo piercingi, bom vse dala ven, bom dala noter neke medicinske piercinge, vas motijo moji roza lase, pobarvala se bom, jaz hočem priti k vam. In to je živ dokaz, da nam je uspelo. Seveda se vrnemo nazaj k tej naši osnovni strategiji polnjenja lijakov. Od 370 dijakov, oziroma mislim, da je ta številka 470 dijakov in 9 šol po približno 50 ljudi na avtobusu, 470 dijakov in študentov, je 20 dijakov samovoljno oddalo svoje kontaktne podatke in soglasje, da jih lahko kontaktiramo za sodelovanje. Seveda smo nekatere te kontakte dobili tudi s pomočjo nagradne igre, ki smo jo organizirali v sklopu tega, in bo mogoče jih potrebno še prek telefona prepričevati, da prestopijo naš prag, pridejo pomagati na kakšen dogodek in z nami sodelujejo. In ves čas, ko razmišljamo o tej naši strategiji in o teh naših taktikah, svojim sodelavcem govorim, da naša naloga je, da prepričamo mlade, da prestopijo naš prag. To je prva naloga. Druga naloga pa je, da jih, ko so v naši hiši, okužimo z našo kulturo, z našo energijo, in da se vedno bolj vidijo kot del naše ekipe. In na ta način potem lahko grejo Poljako navzdol. Kaj konkretno ponujamo? Ponujamo mladim, ki prestopijo naš prag. To je ta isti lijak, ki pa je za mlade, ko komuniciramo z njimi obrnen, seveda nekoliko drugače. Zato, ker oni želijo videti svojo prihodnost in svojo rast. Stvar je povsem enaka, samo obrnjena. Ampak tako stvar predstavljamo mladim. Skušamo jih prepričati, da vstopijo v naš sistem, da jih to ne stane nič, da ni potrebno, da grejo na novo prakso, ampak da enostavno pridejo na en dogodek,
da pridejo na nogometno tekmo, da pridejo na to, da se izkažejo in da jih naslednjič pošljemo na sejem v Avstrijo, v London in tako naprej. In potem počasi napredujejo. Vedno znova jim pokažemo tudi konkretne primere naših sodelavcev z imeni in priimki, ki so ustvarili to karierno rast, ki so ustvarili življenje, poiskali partnerje v našem podjetju. Na te stvari smo ponosni, zato ker na ta način jim prikažemo, da je to podjetje neko okolje, neka skupnost, ki jim nudi neke zanimive priložnosti za njihovo življenje. Če skušam biti še bolj konkreten, ponujamo jim seveda dijaško-študentsko delo, ponujamo možnosti obveznih šolskih praks, kjer seveda je potrebno razmišljati tudi o namestitvi za dijake in študente z drugih oddaljenih koncev Slovenije. Po novem vedno več ponujamo tudi možnost sodelovanja preko Erasmus plus mobilnostnih projektov, še posebej tukaj govorimo o posestvi Taganbrunn na avstrijskem Koroškem, kjer spet, bom rekel, skušamo prepoznati te unique selling pointe za mlade. Se pravi, greš v tujino, ampak istočasno je to samo čez mejo, še vedno si blizu doma. Lahko dobiš tudi štipendijo. Če še ne znaš nemškega jezika, lahko delaš v kuhinji, kjer večina govori slovensko ali angleško. Skratka, ves čas skušamo razumeti, kaj je tisto, kar bi jih odvrnilo od sodelovanja z nami, in skušamo ustvariti razloge, da je to nepomembno, da so te skrbi nepomembne. Ponujamo tudi štipendiranja in tako naprej, pa mislim, da imam še malo več podatkov o tem. Skratka, dijaško-študentsko delo, tukaj ne bom izgubljal besed. Kar je pomembno, tudi na tem področju smo ves čas z njimi zelo transparentni. Takoj, ko vstopijo v hišo, vejo, kakšna je začetna urna postavka, vejo, da na vsakem dogodku jih bo vodja prireditve na koncu ocenil. Če dosežejo neko visoko povprečno oceno, bojo avtomatsko napredovali, kar se tiče urne postavke. Takoj smo transparentni in jim postavimo cilje, kako lahko napredujejo. O obveznih šolskih praksah sem že govoril, o poklicih ne bom izgubljal besed, ampak kar je pomembno, da ves čas delamo tudi z našimi sodelavci, ki so mentori tem mladim, in jih skušamo, jih izobražujemo, kako ne samo z njimi, kako biti dober vodja, kako se z njimi ukvarjati, in na ta način, bom rekel, spet delamo na tem področju. Imamo zelo zanimive programe štipendiranja, ki tudi mislim, da so štipendiranje, se mi zdi, da v Sloveniji bilo že nekako kar stvar preteklosti. Mi imamo trenutno, sem preveril, 6 štipendistov in pa 3 nove interesante, oziroma 3, ki bi radi postali štipendisti. In v bistvu jim ponudimo veliko, istočasno pa tudi veliko od njih zahtevamo. Se pravi, glede na stopnjo oziroma letnik, v katerem so, jim ponujamo nekje od 350 evrov mesečno za prve letnike srednjih šol do skoraj 500 evrov druge letnike višjih šol na mesec, kar seveda so za mlade zanimivi zneski, ampak na drugi strani jim pa že vnaprej jasno povemo, da od njih tudi pričakujemo aktivno sodelovanje in da morajo na letnem nivoju opraviti določeno število ur kot kompenzacija te prakse. So pa te ure lahko del njihovega obveznega praktičnega izobraževanja, so te ure lahko skoncentrirane v poletne mesece, ko imajo več časa. Skratka, ponudimo veliko, zahtevamo veliko, istočasno smo pa fleksibilni pri bom rekel, samih urnikih in tako naprej. No in seveda cilj vsega tega je neka redna zaposlitev, redno sodelovanje, ki pa se mi zdi cilj
vsakega podjetja, ampak pomembno je, da podjetje razume, kaj vse je včasih potrebno narediti prej, zato da ko imaš odprto novo delovno mesto, ne da čakaš in sediš in upaš na kvalitetne kandidate in kvalitetne prijave, ampak imaš v svoji bazi že nekaj kandidatov in lahko zbiraš najboljšega med dobrimi, ne pa najboljšega med slabimi. Skratka, kot povzetek, ključno za dolgoročen razvoj podjetja je ustvarjanje dobre skupnosti. Ključno je, da razumemo, da to skupnost sestavljajo posamezniki, ki morajo živeti vrednote tvojega podjetja, tvoje skupnosti in da je potrebno te vrednote nekako vzgajati na nek dolgi rok. In zato, da to lahko dosežemo, moramo sodelovati z različnimi deležniki, ključne so zagotovo šole in kot delodajalec ne moremo pričakovati, da bomo poklicali šolo in rekli, pošljite mi najboljšega. Ne moremo niti pričakovati, da bomo rekli, pošljite mi kogarkoli, ampak moramo razumeti, kaj lahko mi vzamemo iz mize inštitucij, kot je šola. Konkreten primer je to lahko strošek avtobusa, kar je za delodajalca na dolgi rok najmanj, kar lahko naredi, ampak potrebno je razumeti, graditi odnose, se pogovarjati in tako naprej. In ravno tako kot šola mi moramo razumeti potrebe mladih, zato da jih prepričamo, da prestopijo naš prag in potem se šele začne to delo in pa, bom rekel, izvajanje kadrovske strategije. Tako da, evo, to je bilo moje predavanje oziroma predstavitev. Hvala. Če imamo še čas za vprašanja, sem na voljo. Ne? Nimamo časa. Lahko gospa postavi, izvolite. Jaz sem hotela vprašati, ker sem mislila, da nihče drug ne bo zastavil nobenega vprašanja, ker ni direkt z področja višjega šolstva, morda pa pomembno tudi. Zanima me vaše mnenje, zakaj vajeništvo na področju gostinstva ne zaživi v Sloveniji? Ker ne zaživi. Nimam mnenja. Ne vem, niti nismo o tem razmišljali, ne vidim. Premalo poznam področje, da bi vam lahko odgovoril in je brez veze, da zdaj nekaj govorim zato, da govorim, tako da nimam mnenja. Hvala.